bolj, ko se olimpijske igre bližajo, več je tudi spominov za nazaj, tako da predvsem tista medalja v Sočiju je zelo živ spomin. Zelo se veselim, bom rekel, spet iti v Korejo pa nastopati valjda za Slovenijo. Najbolj sem vesela, pač, da grem na olimpijado, to sem si vedno želela, tako da sem mogoče prav srečna in se veselim vsega, kar bo prišlo. Imam, bom rekel, en mali listek papirja, na katerem imam napisano, bom rekel, eno posvetilo od ene osebe, tako da to bom najverjetneje nesel zraven. Imam eno srečno verižico, ki sem jo dobila, ko sem prvič osvojila točke svetovnega pokala, tako da je to taka moja srečna, ki jo imam vedno na sebi. Malo nervoze je, ampak tak, v bistvu sem že kar neočakana. Pričakovanja so, bom rekel, lepa izkušnja. In pa, bom rekel, priti nazaj z enim dobrim rezultatom. Prvič potujem v Južno Korejo, nisem še bila tam, ne vem, kaj pričakovati. To so moje četrte olimpijske igre in marsikdo bi lahko rekel, jaz si že pač navajena tega, ampak ne, vedno znova je pač vse na novo, nek nov občutek in pustimo se presenetiti. Na testnem eventu dve leti nazaj me je Koreja zelo pozitivno presenetila, je bilo dosti boljše, kot se je predstavljal, prijazni ljudje, dobra hrana, na splošno dobro vzdušje. Tako da mislim, da bodo to en izmed lepših olimpijskih iger. Predvsem nekaj novega, mogoče eno tako vzdušje, ki ga še nisem doživela in se bom pač pustila presenetiti, da uživam tudi vsem ostalim, ne samo v tekmi. Bučno naj navijajo, naj bodo prizanesljivi do tistih, ki jim ne bo uspelo, naj bi se veselijo za tiste, ki jim bo. Ostanite tako super, ko ste bili zdaj, bom rekel, zadnjih, bom rekel, nekaj let. Upam, da se bo za deskanje na snegu začelo zanimati še več otrok, tako da to je cilj oziroma neka taka želja, ki bi rad sporočil, bom rekel, slovenskem občinstvu. Predvsem pošiljajte nam pozitivno energijo, to nam bo najbolj pomagalo. Vsi vemo, da gre za največji dogodek in seveda bomo veseli kakršnekoli podpore in da z veseljem in s ponosom nastopamo za Slovenijo. Naj bojo glasni, pa čeprav tudi doma pred ekrani in več kot jih navija, lažje je meni tudi na tekmi.